Nahajamo se v galeriji Murska Sobota na razstavi Mirsad Begić slike. Mirsada Begića poznamo po ogromnem opusu, ki je sestavljen iz javne plastike, iz malih plastik in iz risb. Zanimivo je, da seveda številčno so najbolj zastopane risbe in ravno ta opus je najmanj znan. Doslej ga je razstavljal samo nekajkrat, mogoče na največji razstavi leta 2004 v urbanih galerijah. Ob teh risbah pa je nastal še en cikel ob risb, se pravi en cikel krokijev, študij, ki jih je umetnik v času nastanka smatral za nedokončane in jih je odlagal na neke skladovnice. Seveda se je ta skladovnica večala in večala, nenazadnje tudi tako, da umetnik sam ni mogel priti do nje. In ko je na vse zadnje prišel do nje, se je odločil, da bi jih nekako vseeno pokazal javnosti. In to je naredil na ta način, seveda glede za to, da to niso pravilno slikovna polja, da gre za kolaže, za razrezane in ponovno sestavljene risbe in dela, jih je sam imenoval slike in jih je enostavno kaširal na posebej za to izbrana platna, pri čemer samo platno prevzame vlogo pospartuja. Zanimive so te ročne intervence, predvsem ti spoji risbe, se pravi nosilca papirja z platnom, ki jih umetnik nekako na podoben način, kot to srečamo pri razrezanem asfaltu, se pravi, ko se asfalt sanira z bitumensko smolo, umetnik te spoje ravno tako sanira in tudi namen je podoben do neke mere. Se pravi, zaščititi nekaj pred delovanjem časa. Se pravi, ta poseg je bolj konzervatorske kot neposredno slikarske narave, s tem, da pa ima to poseganje pri Begiću nek simbolni pomen. Se pravi, s tem, ko kašira svoje risbe na platno, jih na nek simboličen način v platnu ovije, tako kot so starodavni balzameri ovijali trupla in te krhke risbe zaščiti in omogoča tudi njihovo javno predstavitev. Seveda te risbe niso bile namenjene javnosti, to so slikarjevi osebni dnevniki, osebni krokiji, ki so namenjeni predvsem njemu samemu, saj z njimi začne dan. Vidimo tudi, na to nam recimo kaže uporaba kavnih madežev, se pravi, dan začne z kavo in z risbo, ko pomeni eno sproščenost in povsem eno odsotnost neke prisile. Gledati mojo risbo, ne transponovati v materijo, to je največji greh. Za mene je bil to izziv, kako prek risbe do končnega rezultata, torej do končne materije. To je bil moj pot, da pridem do materije. Ker ena stvar je razmišljati v špagi, torej ali pa v bronu ali pa v terakoti. Tako da to razmišljanje sem jaz vedno znal materializirati v materiji. Torej, jaz sem se trudil, zahvaljujoč pravzaprav klasičnem pojmovanju, ki sem ga dobil na akademiji pri profesorju Kalinu, pa pokojnemu Ceršarju, Tihcu. Jaz sem šel skozi dejansko kompletno klasično šolo, tako da sem znal prepoznati materijo. In celo življenje sem se trudil, kako ta zapis, ki ga nosim, da dokončno zaživi v materiji. Recimo,
Jaz sem najdel to kavo mojo, pa sem rekel, ampak v kavi sem prepoznal tudi, da ima špaga. In dobil sem tako idejo, da nikoli nisem delal kaj drugega kot skico, ampak sem iz tega neposrednega zapisa delal dokončno materijo. In to sem videl vedno v risbi. Če v risbi ne vidim, ne grem naprej, ampak risba ostaja kot zapis, manj ali bolj uspešen zapis. Torej, v tistem času moram reči, da je bilo zelo malo poudarka na risbi, ker nobeden ni takrat risal, razen, moram reči, jaz sem ogromno risal. Ker tudi danes, če bi naredili razstavo, eno kiparsko razstavo risb, vprašanje, če bi našli nekoga, da bi imel tak opus. Ne da bi se hvalil, ampak meni je bila risba vedno izziv. In na en način v mojem šamanizmu, ki sem ga vzel kot svojo bolečino, ker sem zdravil z risbo svoje noge, ker sem bil bolnik, težak. In na ta način sem prišel tudi do novega pogleda na risbo. Tako da imam več tih pogledov. Neposreden zapis risba kot neposreden zapis, pol pa risba kot skica za materializacijo v materiji in seveda risba kot finalni izdelek. Torej, ogromno je teh pogledov, ampak vsi ti pogledi vodijo k enem cilju, da jih jaz kot tisti, ki jih nosim v sebi, da jih prepoznam. In to, kar pravite, da vidim od svojih potovanj na ono strano te ladje ali pa potovanje skozi čas, torej, ki se dotikam kompletne civilizacije, od Egipčanov do najnovejših pogledov velikih kiparjev, individuov, kot jih Henry Moore, Giacometti. To so avtorji, ki sem jih spoštoval in ki so vplivali na mene, ne toliko z ikonografijo, ampak z odnosom do risbe. Ta odnos je bil izjemen. Recimo, Giacometti me je ohrabril, da nikoli nisem nič vrgel, niti en račun, sem vse porisal. Henry Moore me je veselil zato, ker sem imel občutek za absolutno kroženje risbe. Risba je zapis, ki enostavno kot ena čarovnija, ki ti gre iz roke. Torej, risba je kot neposreden zapis ostala in bo za mene kot največji in edini temelj. Recimo gledam tam tisto risbo z kavo, krasno daje neko asociacijo več. In ko prideš bliže, dobiš še eno drugo informacijo. Več je teh informacij. To se mi zdi, ko ti en material ponuja ogromno možnosti. Jaz recimo, moja soproga pomiva posode in vidim, nekaj se pokaže v tisti maščobi. Jaz sem to vzel takole in sem nesel in sem dal na risbo večjo in sem pustil odtis roke. Tista maščoba je spremenila tisti material, ki je bil prej, to je kava, olje. In ko se je posušilo se je tako nepredvidljivo in je postala ta umetnina čisto nekaj drugega, ampak fantastično. Tako da sem puščal včasih te surrealne elemente, ki so slučajni in sem slučaj zagovarjal. Ampak nikoli ga nisem pustil, da bi ta slučaj
prevladal, da bi postal tisti temelj, ki mene hoče preoblikovati. Jaz sem ga vendarle peljal naprej. Zdaj, če pogledamo te njegove figure ali te njegove mumije, ki so nekako uvite v povoje, se ob tem spomnimo Boštjana Jurečiča, ki je dejal, da vse, česar se dotakne Mirsad Begić, se naleze duha starega Egipta, da pa ne vemo, kako do tega pride. Sam bi tukaj omenil mogoče glede na to, da se mi umetnik zdi kot nek medij, ki zelo premišljeno ima pod nadzorom, kako kaj narediti, ne pa tudi samo tematiko. Mi pride umetnik na misel kot medij, se pravi neke vrste šaman, ki se sklicuje seveda nevede na kolektivno nezavedno ali pa na teorijo morfičnih polj in morfičnih resonanc Ruperta Sheldrake'a. Se pravi, to je teorija, po kateri so si stvari, ki so si podobne, med sabo delujejo eno na drugo, ne glede na razliko v času in prostoru. Zdaj ta način risanja, ti uvoji, ki nas na nek način spominjajo na risbe ovac Henryja Moora, ponazarjajo uvoje mumije. Se pravi, na nek način tiste vevi, s katerimi je Mirsad ustvaril svoje ekipe konec 80-ih let. In ta vrv ima določeno simboliko. Seveda se lahko sklicujemo na antično mitologijo, na antične sojenice, se pravi na nit življenja ali na Ariadnino nit, ki nas pripelje iz labirinta. Lahko nam pa kaže samo neposredno na ta uvoj, vendar so ti uvoji prazni. Prazni so, kakor je prazna notranjost posode. Se pravi, gre za neke kokone, ki nas spominjajo na zgodbo iz Evangelijev. Recimo, ko se odstrani kamen iz Kristusovega groba, se najdejo not samo povoji. Se pravi, podobno kot povoji teh Mirsadovih mumij. To je ta moj odnos do smrti, odnos seveda bolečina in skozi je prisotno v mojem življenju od začetka. Nikoli nisem želel kaj drugega, tudi nisem delal kaj drugega razen. In kadarkoli sem risal, za mene, recimo, jaz sem naredil lobanje v prvem letniku, da sem mislil, da sem nekje prinesel iz pokopališč. Tako sem sugestivno izmodeliral in se dal v te mišice, vse. Tako da, kakšnokoli zadačo na akademiji, jaz sem vedno naredil presežek. In tako sem tudi delal v življenju. Risbe sem vedno vzel seriozno in sem optimalno naredil iz risbe tisto, kar sem čutil. Eden izmed značilnih njegovih motivov je motiv čolna. Ta motiv je znan tudi pri njegovih javnih plastikah, tako je recimo leta 1988 naredil velik čoln na simpoziju Terra v Kikindi in leta 2022 velik javni spomenik v Strunjanu. Se pravi, kaj nam pomenijo ti čolni? Čolni vedno simbolizirajo nek prehod, se pravi prehod v onostranstvo, ampak pri teh njegovih čolnih pa ne gre za noben prehod. Tukaj pridemo do spoznanja, da ti čolni ne potujejo na relaciji od do, ampak so v nekem smislu fiksni. To pa ne pomeni, da so negibni. Se pravi, spostavljajo
oziroma komunicirajo z dvema časoma. Eden je mehanski čas, tisti čas, ki se da izmeriti, se pravi linearni čas, ki ga imenujemo kronos. Drugi čas je pa krožni čas, se pravi naš osebni čas, ki nima ne začetka, ne konca in se giblje naprej in nazaj hkrati. Se pravi, če ti čolni ne plujejo nikamor, včasih imajo ti čolni tudi podobo človeškega trupla, se pravi, truplo je samo sebi čoln. To pomeni, da se nahajajo ravno v eni liminalni coni, ki nam ta čas kot kairos omogoča. Tukaj recimo vidimo na tej razstavi tudi čolnarja v podobi umetnikovega prijatelja Marjana Zlobca, kjer je podoba sama sebi čolnar, jadro, veslo in čoln. Se pravi, deluje kot nek Odisej, ki pluje sam na čolnu, da nekako ne bi podlegel temu spevu siren. Zdaj, ta tematika dobi en poseben izraz pri številčnosti Mirsodovih podob človeških nog. To niso samo študijske podobe, pri teh podobah ne gre za nek fetiš. Do tega sklepa pridemo še toliko prej, če pogledamo naslove teh slik. Ponavadi imajo slike nog naslove šaman, šaman pri delu in podobno, vedno je v neki povezavi omenjena ta motivika nog z šamanom. To po moje pomeni naslednje. Zdaj, če smo mi v različnih umetnostno-zgodovinskih spomenikih prepoznali človeška hrepenenja, se pravi upanja, zahvale v gesti z stegnjenimi rokami, kaj pa potem pomenijo noge? Noge pomenijo enkratno določitev enkratnega prostora, se pravi, naš pojas stopal kaže na tisti prostor, ki ga zavzemamo v nekem določenem trenutku samo mi in nihče drug. Noge kot okončine nam omogočajo spremembo lokacije, omogočajo nam približevanje in odmikanje od ostalih ljudi. In seveda najbolj ranljivi del stopala ponavadi pokažemo takrat, ko smo mrtvi ali pa v nekem drugem stanju zavesti, recimo, ko spimo. In odtisi stopal pa imajo eno zdravilno funkcijo, kot so bili recimo odtisi stopal, ki jih je našel Defoejev Robinson Crusoe v pesku. Pokazali so mu, da na tem svetu, na tem otoku ni sam. In če vidimo odtise stopal, spoznamo ob tem spoznanju, da nismo sami, tudi to, da se svet ni začel in se ne bo končal z nami. Pri Mirsodu pa gre pri teh nogah za nekaj drugega, za odsotnost gravitacije, za postopno dematerializacijo in levitacijo, dokler se povsem ta gravitacija in ta materialnost ne odlušči z teh nog. Se pravi, noge pomenijo tisti dvig k višku in nekako v tem smislu šamanske osi, se pravi podzemni svet, zemeljski svet in nebesni svet. In zdaj, če si mi pogledamo vse te mumije, vsa ta trupla, vso to praznino v njegovih ovojih, pridemo do spoznanja, da nič ni bolj tujega umetniku kot sodobni svet svojo nanotehnologijo, robotiko, informatiko, se pravi vsemi tistimi zadevami, ki bodo na koncu z človeka naredile hologram. Zdaj, če umetnik uporablja pri svojih slikah kavo, ga to postavlja v tradicijo ali starih harospicev in augurov ali pa sodobnih šlogaric, vendar na ta način, da umetnik oksimoronsko ne napoveduje prihodnosti, ampak napoveduje preteklost. In ravno ta liminalna zona, ki sem jo omenil, ki omogoča krožni čas, omogoča neko tisto pristno človeško bivanje, zaradi katerega imajo njegov cikel in ogromno število njegovih del naslov ohraniti sanje.
Misel Begić nam govori o večnosti, ne pa tudi o večnem življenju, tako da bi lahko te njegove mumije, te njegove praznine, kokone povezali z Ezekielovo knjigo, ki pravi prerok kostem jim zapove, da se izpolnijo z kitami, z mesom, z duhom, da lahko končno oživijo. Videti je, kot da bi tudi Begićev namen bil tak, vendar le zaradi tega, da bi tisto, kar oživi, lahko v svojem času tudi umrlo.